Hvala Jezus in Marija, dobri ljudje. Lepo pozdravljam tukajšnjega župnika Petra Leskarja v župniji Zreče. Dobrodošli in vesel sem, da ste zopet z nami. Hvala lepa. Bog vas živi. Čemu je posti čas, komu je namenjen, kako se pripraviti, pa bi vas prosil za par besed. Posti čas ima v cerkvi izredno dolgo tradicijo. Tako rekoč, že tisti prvi uvodni takt, ki je povezan z Jezusom, ki je bil v pošavi 40 dni, daje imenitno osnovo, da se na osnovi tega tudi človek globlje zave svojega pravega jaza in nenazadnje ob tem srečanju s seboj in z Bogom tudi globlje odkrije lepoto in enkratno svojega življenja in poslanstva. Skozi čas seveda se je zgodba tak ali drugače spreminjala. Danes seveda smo navezani na eno zgodbo, ki so nam jo podelili naši predniki, ki je lepa, ki so jo tudi na svoj način vedno znova z velikim spoštovanjem in tudi z neko poglobljenostjo praznovali, obhajali. Dovolj je pogledati pesem v pepelnični noči našega znanega pesnika Simona Gregorčiča in tam pravzaprav vidimo, kako so ljudje ves čas v tej ne samo pepelnični noči nekako videli eno pomembno zgodbo svojega življenja, ampak tudi v sami pripravi potem na veliko noč. Ves čas je pa prav to bilo središče. Ni bil post zaradi posta, ampak zato, da se pripravijo na veliko noč, na Jezusovo vstajenje in gledajoč njegovo vstajenje in obhajanje njegovega vstajenja pomeni tudi sebe na svoj način pripraviti prav na to isto in enkratno zgodbo. Zato je posti čas vedno znova imenitna priložnost videti zgodbo Jezusovega vstajenja in prav preko posta nekako naj bi odkrili, da je to tudi pravzaprav zgodba našega osebnega življenja. Vsi dobro vemo, da traja 40 dni, pa vendarle, če smo nekoliko bolj natančni, moramo reči, da so prav zaradi nedelj postnih, ki so izete, lahko pa tudi računamo od pepelnice do svete nedelje, točno 40 dni, ali pa če vzamemo od same pepelnice do velikega petka, s tem, da moramo potem seveda nedelje odšteti, tudi potem prijamo tudi matematično točno skozi. To menjam tudi zaradi tega, ker me veliko krat tudi otroci rečejo, ker je potem štet, da jih malo moti sama matematika, da jim potem točno povem, da vedo zakaj in čemu. Še enkrat pa podarjam, glavni namen in temeljni namen je priprava na veliko noč, na Jezusovo in seveda nekoč naše stajenje. Moče bi samo še eno stvar izpostavil, ki je zelo dragocena, kadarkoli govorimo o postu. Namreč to ni samo zgodba, ki je samo znotraj našega praznovanja, znotraj vere cerkve ali zgolj same katoliške cerkve, katoliške skupnosti, ampak je to pravzaprav zgodba človeštva kot takega. Vsak namreč sebi čuti eno željo, mar se kaj moram spremeniti. In nekak podzavestno stutimo, da je prav posti čas tisti, ki nam k temu zelo, zelo pomaga in da prav zaradi samega tega doživljanja resničnosti lastnega jaza, posti čas več kakor idealen, da se tisto, kar je lepo in dobro, tudi uresniči.
Tako da je pravzaprav to, bi lahko rekli, ena izmed možnosti, ki jo moramo sprejeti, da odkrijemo tisto željo kot zelo pristno spremeniti se, biti drugačen in ne nazadnje, da jo pravzaprav umestimo v zgodbo Jezusovega življenja, ker potem smo pri samem postu nekak zadeli bistvene, se je na nek način o tem odprla tista temeljna resnica, ki pa je čisto preprosta. Ob spočetju smo bili zaznamovani z očetovo ljubeznijo in prav postni čas ne bi bil najimenitnejši za odkrivanje tega. Vse druge stvari so bolj ali manj pomoč, ampak to je tista rdeča nit postnega časa in prav v tem je velika noč odkriti, Bog me ima rad. Bog je res moj oče in ta Bog, ta oče je usmiljen. In če daj potem letos te zadeve res poznavamo v vsej svoji enkratnosti, vsej svoji lepoti, v vsej svoji privlačnosti. Ljudje smo krhki in veliko krat se vprašamo, kaj narediti za se, kaj pravzaprav v tem postnem času narediti tudi za druge, pa verjetno je vsakemu pot odprta, le če želi. Točno tako. In ko gledamo mnoge primere, kako v določenih situacijah ljudje postajajo drugačni, prav v postnem času je človeku res lepo. In tudi ponudbe je vse več. Verjetno sami spremljate, so določene skupine znotraj tudi cerkve, ki dajo temu postnemu času izjemno lepo vsebino. Je pa seveda zelo dobro, da ostanemo pred tistem temeljem, kar nam ponavadi razkriva že Božja beseda, posebej evangelij na sam pepelnični dan, na dan pepelnice oziroma pepelnično sredo. Seveda, ko odkrijemo, da smo poklicani k več molitvi, k več dobrodelnosti in več pokorine. In kar mene osebno vedno bolj nekak razumnema, je prav to, da če bomo z Jezusom praznovali to dogajanje, bomo šli iz tistega svojega lastnega ven. Tistega lastnega pogleda. Zakaj to omenjam? Ker vsak človek ve, da mora marsikaj spremeniti. Ampak mi tu pravzaprav potem, kot na nek način, češ to pač moram in to potem tudi narediš in postni čas je tudi ena pomoč, da se ta zadeva uredi. Ampak sam tisti temeljni namen postnega časa pa je o tem, da bi z Jezusom molili, da bi z Jezusom bili dobri in da bi tudi z Jezusom delali pokoro. Ker potem jo pa ne delaš več samo zase, pa ne vidiš samo svoj osebni problem in stisko, čeprav mimo tega ne moreš, ne? To lahko včasih bi lahko rekli tista vaba, da začneš to lepo dogajanje, ampak storiš še nekaj več. Se pravi, greš v zgodbo cerkve, ne samo svojega lastnega okolja, v katerem si in to zadevo toliko bolj spoznavaš. Tede je res Bogu hvala veliko takih in drugačnih možnosti, se mnogi za to odločajo, tako da smo lahko samo veseli in se tega radujemo. To ste nam zelo lepo povedali. Ali se lahko tudi jaz pridružim v akciji 40 dni brez pokola, kajti veliko svojcev oziroma tistih družinskih članov dosti krat veliko trpi zaradi alkohola in je pravda tudi tem nekaj problema. Seveda lahko in mogoče je to ena izmed najbolj prepoznavnih akcij, ki je začel Karitas že pred leti. Vsako leto so otroci komaj čakali tiste solzice, prej žvončke in nekak se je tako zadeva odomačila, da so res tak po svoje že željni in jim na nek način mogoče prav to akcija nekoliko približa to postno dogajanje. Je pa res, da otroci toliko ne vidijo, ne, kaj vse je v zadju, če se nekdo iz solidarnosti odpove alkoholu. Jaz bi si zelo želel, da bi nam bila dana milost, da bi to videli, da bi prav zaradi tega postali bolj sočutni do teh družin, da bi jim pomagali, ker iz tega seveda ne raste nič dobrega, nasprotno veliko hudega in tudi neka tesnoba, pa še cela vrsta drugih posledic, pa kar je še posebej dragoceno, da bi na nek način za to molitvijo, ki je tudi na tej zgibanki, res se pridružili enemu ljubečemu odnosu do teh ljudi, ki pa to delajo.
Jaz bi bil silno vesel, če bi zjutraj pri poročilu o preteklih 24 urih, ki so jih pač seveda preživeli tudi naši policisti na slovenskih cestah oziroma pač v blagor varstva domovine, da bi nikoli več ne slišali poročila, češ, da je bil ta in ta potem ob avtomobil ali pa recimo, da so iz teke drugačnim razlogom prepovedali bližanje svojim dragim najbližjim, da bi alkohol ne bil več tisti povzročitelj takih drugačnih tragičnih zgodb. In prav tu je v Sloveniji ogromno, ogromno priložnosti, da bi nekako zagrabili to dinamiko in je seveda bili blizu s to sočutjem pa mnogimi drugimi potezami. To je verjetno tudi potrebno spoved. Veliko ljudi pač misli, da gre enkrat pa dvakrat na leto, da gre spovedi, ampak mislim, da je to še premalo. Ja, zdaj letos smo v postnem pismu škofov slišali nekaj izjemno lepih nagibov in namigov, kako in na kak način za spovedjo. Na svoj način nas razumemo tudi papež Frančišek, ki je na pepelnico poslal v naš svet tako imenovane apostole usmiljenja, ki bodo tudi v naši domovini prinašali to upanje. V veliki meri so to predvsem bratje frančiškani, pa seveda bolj ali manj redovniki. Seveda se pridružuje tudi škofijski duhovniki v želji, da bi s to potezo nekako prevodili zgodbo usmiljenja, ki je bistven element same spovedi. Meni je zanimivo nekaj, papež izpostavlja tisto, kar sem že dolgo časa sam prepričan. In ko sem bil v stolnici v Mariboru, ko sem spovedoval po 5 pa še več ur, je veliko krat prišlo ravno zaradi tega, ker je bilo veliko ljudi, celo donuje, da nisem v primeru spovedovanja spraševal. Ampak vsak je povedal, to in to sem naredil, beseda o tem, kako je Bog usmiljen, kakšno konkretno tudi nalogo, da bi se določene stvari, ki jih je bilo slišati, spremenile. In seveda Božji blagoslov oziroma obveza in gremo naprej, ne. In pokora, jaz se otrokom zelo rad povem, pa mislim, da ta zadeva je še kako na mestu, da pokora pomeni zdravilo, ne. Farmakos, ne. Se pravi tisto, kar te ozdravi. In če ti otroko rečeš, veš, kaj zdaj pa 14 dni ne gledajo televizije, s tem ga lahko ozdraviš ene odvisnosti, ki otrok nekak ne vidi v ozadje. Češ, kaj to prinaša za moje življenje, tudi za šolo, za razne druge naloge in poslanstva, ki jih imam na poti življenja. Tede je to še kako dragoceno. Je pa seveda veliko v tem, da se nekako zavemo tega nenehnega kapljanja Božje milosti. Ne. In lahko, kaj se jim vzamemo en liter, ne, ti moraš vsakekrat dati, kaj se jim 5 kapljic, se vzamemo, da pri spovedi dobiš, ne, moraš dolgo časa se trudi, da jih napolniš. Ampak enkrat pride do vrha in hočem reči nekako pomembno je, recimo vsak mesec sveti spovedi. Se niso bistveni toliko tisti taki in drugačni nauki in tako naprej, ampak ta zgodba, Bog me za svojo ljubeznijo mehča, me blagoslavlja, me razume. Jaz še nisem pripravljen biti drugačen, ker tudi nekako ne razumem, ampak počasi ta milost prihaja vame, da se potem vendarle nekaj zgodi ta premik, v katerem moram potem drugače in tudi bolj temeljito gledati svoje življenje in prav preko svetospovedi in Božjega usmiljenja tudi sam postati usmiljen. In to je pravzaprav tisti premik, ki jo spoved naredi, da postaneš usmiljen, ne pa več zakrpnjen v svojih grehih, zaprt kot voječe, kako dobro. Jaz bi naše gledalce povabil, da molijo za svetost svojih duhovnikih, svojih najbližjih. Potem bi jih tudi povabil k molitvi, da bi bili katoliki eno, da bi si dali roke, da bi bili veseli kristjani. Ob tem bi se pa tudi rado taknil na kratko svete maše in molitve, ki je potrebna kot v župniji, kot tista osebna. Ja bi se zahvalil vsem, ki boste gledali ta program, prav za to molitveno podporo, ki jo izredno potrebujemo in tudi jo sam osebno globoko čutim kot milostni dar, da tisto poslanstvo, ki mi ga je Bog zaupal, smem jaz, kako tudi mnogi duhovniki, upravljati. Ko ste že omenili sveto mašo in seveda tudi molitev, tu pravzaprav stopamo
iz tega ozkega gledanja na svoje poslanstvo v tisto celostno, bi lahko rekli, tudi cerkveno ali vesolno gledanje, kar z drugimi besedami pomeni. Sveta Maša in tudi molitev te na nek način odpira za zgodbo sveta, za zgodbo človeštva. In tudi Jezus, ko je imel prvo sveto Mašo, je prav tisto potezo naredil, ki naj bi se vedno znova ponavljala, umil je učencem noge. Kar pomeni, da je sad svete Maše ravno v tem, ne neka potuha, ampak v resničnem služenju. Ta zadeva je ponavadi zelo težka, ker smo mi na poti življenja zelo nekak preobremenjeni z takimi drugačnimi oziri, tudi z nekimi določenimi informacijami o določenem človeku in težko človek gre preko, a prav preko svete Maše, če seveda doživljamo v zgodbi v tiste enkratnosti, kako se je zgodila na Veliki četrtek, moramo iti preko, moramo to zadevo tudi uresničiti in se tudi tega na svoj način veseliti. Tede bi seveda vas lepo povabil, vse gledalke in gledalce, da bi si moč vzeli čas in namenoma prišli in prav preko svete Maše, ki res pomeni ta, bi lahko rekli, prestop ali iti na neko višjo raven tega odnosa, gradili en svet, v katerem bo več edinosti, lepo se to opozorili, tudi papež je s svojim srečanjem z našim dragim bratom Kirilom naredil en ta korak in to seveda smemo in moramo biti zelo, zelo veseli, da nam daje tako lep zgled in nas tudi k temu vabi. Isto pa molitev, ker zdaj mnogi osebe, ki ste bolni, ne morete iti k maši in ni noben zakon nad tem stanjem, v katerem ste, in je seveda tudi doma, čeprav človek moliti izredno ne more, se pravzaprav velikokrat tudi zgubi v sami molitvi, pozabi, kaj je molil in tak naprej, zaspil mes, zadrema, darujmo trpljenje. Ne? In jaz se rad spomnim gospoda Smerkolja, ki je bil svoj čas župnik v Zagorju ob Savi in potem je bil stolni župnik in on je rekel nam, mladim bogoslovcem, rekel, lete, fanti, zdaj molite, ker polko te bolani, pa stari boste bolj težko. Ne? In vse bolj verjamem v to, je potem človek zaradi svoje bolezni, svoje bolečine, toliko na nek način izpit in izčrpan, da enostavno moliti ne moreš. Edino, kar lahko rečeš, Gospod, daj, pomagaj mi, blagoslovi me, posveti me, nekako varuj me in nosi me, ker sem sam že pravzaprav sebi na velika uganka in tako naprej. Preko Marije pridemo k Jezusu. Morda bi vas prosil, če poveste našim gledalcem, kakšne večne slovesnosti imate še v tem letu. Tukaj je tudi Marina Brinjeva Gora, ki je tudi meni zelo všeč in tudi gledalce povabim, da... Ja, za Brinjevo Goro se seveda vsako leto odpirajo vrata tega usmiljenja prav sled vsakonedeljske pobožnosti svetega križevega pota, prav bolje gospodove smrti, ob treh se zberemo. Ma imamo tudi po svoje zanimivo, da vsako nedeljo pripravi druga skupina to potovanje za gospodom, njegovim križem, seveda gledajoč njegov križ in njegovo stajenje, tudi sami nekak lažje potujemo, ker vemo, da nositi križ ne pomeni bolj ali manj iz neka usoda, ampak da je to eno pot k vstajenju in bolj kot to pred teboj, toliko lažje se zadeva razreši in tudi bolj postane blagoslovljena. In dve nedelji zapored imajo člani župnijskega pastoralnega sveta kot nekak najožji sodelovci, potem pridejo tudi do seveda do izraza prvohajenci in birmanci, kar iz obeh župnij iz Zreči in Stranic, potem seveda drugi sodelovci, Karitas, pevci, mladi, posebej na zadnjo nedeljo cvetno, ki je že dolgo tega tudi svetovni dan mladih. To je, kar se tiče križevih potov. Potem na veliko noč in ponedeljek imamo prvo sveto mašo in potem so tudi sami prošnji dnevi. Zelo si pa seveda se veselimo, ker bomo imeli delček tudi tako imenovanih svetih vrat na Brinjevi Gori, kar pomeni, da mnogi, ki recimo iz teh drugih zadolgov ne morejo v stolnico,
ali k Mariji, materi usmiljenja v Frančiškanom ali na Ptujsko goro, bodo lahko tudi na ta način stopili preko svetih vrat, da prav preko tega simbolnega dejanja v neki posebni okoliščini, ki je Brinjevi gori tako zelo blizu, zaslutijo, da je glavna in temeljna resnica Boga usmiljenje. In kaj več seveda bo še znanega. Prizadevamo se tudi, da bi bilo na Brinjevi gori srečanje ob križu Svetovnega dneva mladih, pa še kakve stvari, tisto pa malo v širšem dekanijskem smislu. To se bomo pa še dogovorili, tudi ne bo manjkalo tistega milostnega dogajanja, ki si ga človek tako neizmerno želi. Bog daj, da bo tako. Morda še na koncu, kaj bi položili na srce našim gledalcem? Da nekak je osrednja želja bila malo že nakazana z besedo usmiljenja, verjetno bi bilo najboljše samo še to enkrat ponoviti. Se res želim, da bi zgodbo Jezusovega usmiljenja bili deležni v vsej polnosti in da bi res postni čas bil še bolj konkretna in bolj zanesljiva pot prav k temu, za to zgodbo Božjega usmiljenja. A drugače pa seveda naj nas prevzame, da je papež sam doživel to usmiljenje in prav za tega ga tudi deli, da bi mogoče v tem času tudi premišljovali, ki pa se je mene Bog usmilil, da sem, kar sem. In prav s tem bo možno marsikaj spremeniti. A posebej seveda bi vas povabil, kar je bilo že rečeno, da bi molili za edinost med nami. Marsikje srečujemo primere, kako so družine in sorodniki povezani, marsikje niso. Marsikateri starši trpijo zaradi svojih otrok, pa res nimajo koga, da bi jih molitvi podpiral. Vas vabim, če le zmorete, vzemite si vsak dan nekaj časa prav za to. Z nami je seveda tudi branje Božje besede in cela vrsta drugih možnosti, ki jih je, hvala Bogu, vedno več. Celo so mnogi rekli, zdaj pa že malo preveč, zdaj pa že ne vemo, kaj vse bi brali, čemu vsemu bi se posvečali in tak naprej. Ampak, če je v ospredju Božje usmiljenje, potem se najde ne samo čas, ampak tudi veselje, da preko tega prinesemo delček tistega, kar Bog želi v sodobnem svetu prinesti. Pa ne samo zaradi, če hočete, tega, ker se to nekako spodobi, pa je to fajn, pa to šika, ampak ker je pred nami le večnost. Če ne bi tega bilo, so vse te zadeve precej prazna zadeva. In tudi papež ne nekoma vabi, vračamo se k Bogu, ker Bog je zgodba večnosti. Ni samo zgodba nekega trenutnega urejenega stanja in tudi neke bolj ali manj lagodnosti in take sreče, spokojnosti, blaženosti, ampak je to zgodba, ki jo pravzaprav nekak vidimo v lepoti večnosti. In prav za tega vam želim, da bi v tem večnostnem razpoloženju preživeli ta sveti postni čas in seveda z velikim veseljem in navdušenjem ob koncu na veliko nočno vigilijo zapeli skupaj z vso cerkvijo, ne le tistimi, ki bodo pri bogoslužju, ker boste, ali pa doma, ko boste kaj spremljali, ampak z vso cerkvijo, z vsem človeštvom, aleluja. In je ta radostni spev postane tisto vabilo, zaradi katere se bomo, zaradi katerega se bomo še toliko bolj prizadevali, da bo zgodba usmiljenja danes in tukaj, za nas in za vse, za ta čas in za večnost, do večnega snidenja. Spoštovane gledalke, jaz vam želim, da daste v življenju Boga na prvo mesto, potem zagotovo vse stvari na prvo mesto, vsi tisti, ki zdomci, bolniki ste, ki nas spremljate v zamejstvo, v tudi zamejci slovenski, tudi zdomci, tudi v slovenskem oziroma hrvaškem govornem področju, kjer je teče akcija za molitev za nerojene, povabim tudi vse slovenske gledalce, da se temu pridružijo. Gospod Peter, jaz sem vam zahvaljen za pogovor, misli, besede, ki ste podelili z našimi gledalci. V življenju vam želimo obilo Božjega blagoslova, vse dobro. Seveda je tukaj beseda hvala, premalo naj vam dobri Bog v večnosti povrne za vse tisto, kar ste naredili in še boste naredili Bogu v slavo. In morda, Bog da, se pa tudi vidimo v večnosti. Hvala lepa, pa z Bogom. To zagotovo, jaz bi mogoče samo to še rekel.
Prav pa je, da smo pozorni še na eno zadevo, tako mimo glede, mi je zdaj prišel na misel, ki jo papež tako zelo izpostavlja, namreč duhovna pa telesna dela usmiljenja. O tem nismo nič rekla, ne, ni tudi časa, da bi zdaj vsako razlagal, ampak to je tista, bi lahko rekli, pot, kjer bomo točno vedeli, da nas vodi do pravega cilja. In samo zraven tako konkretne, pa tudi včasih tako težke zahteve, da človeka moče kar na prvi hip malo prestraši. Po drugi strani pa ravno to, kar ste rekli, ako Bog da, jaz se prepričam, da je Bog svoje ljubezni presenečenje in nas bo res očaral za svojo prizanesljivostjo, da bi nekako prav zaradi tega toliko bolj navdušeno vstopali po tej poti, ker nam tudi te milosti, ki jih on prinaša, omogočajo, da lahko te 14, bi lahko rekli, kamenčkov v mozaiku večne sreče živimo. Tede, mogoče tudi se jih naučimo, veli učence jih zelo nekako se trudim, da bi znali in že marsikdo zna, pa mogoče bi tudi to pomagalo, da ne bo to samo ena mrtvi molitveni obrazec, zapisan v takej drugačni knjigi ali v katekizmu, ampak da bo to življenje in tudi zaradi tega bo večno se toliko lepše. Hvala lepa. Pokloni vas, prijatelji, pa povabil, to, da se je gospod župnik povabil v župnijo Zrečen, v Marijino svetišče na Brinjevo goro, pa z Bogom. Minutita in Sina in Svetega Duha. Amen. Verujem v Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje in v Jezusa Kristusa, Sina njegovega, edinega Gospoda našega, ki je bil s početo Svetega Duha, rojen iz Marije Device, trpel pod Poncem Pilatom, križan bil umor in bil grob položen. Šel pred pekel, tretji dan od mrtvi vstal. Šel nebesa, sedi na desnici Boga, Očeta vsemogočnega. Od ondod bo prišel soliti žive in mrtve. Verujem v Svetega Duha, v Sveto Katoliško Cerkev, občestvo svetnikov, duša in grehov, zajemljenje sa in večno življenje. Amen. Oče naš, ki so v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kako v nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš sedanji kruh in odpusti nam naše dolge, kako tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne uvedi nas v iskušnjo,